zelo sem zadovoljen, vedno z veseljem gledam otroke, ki se borijo za vsako žogo, za vsak koš. To je vedno veselje pogledati in če bomo tako delali, kot zdaj kaže, da so te generacije, se nam ni bati v Sloveniji za košarkarje. Košarkarska zveza Slovenije daje velik podarek tekmovanju mlajših selekcij. Košarkarska zveza vedno večji poudarek daje mlajšim košarkarjem. Zdaj bomo začeli v Sloveniji tudi z U10, kar pomeni, da bomo še za 2 leti pomladili tekmovanje, da bodo otroci se lahko primerjali med seboj po celi Sloveniji in jaz mislim, da je to samo dobro.